Živjo, dobrodošli spet nazaj na Džungli kanal, moje ime je Kaja Solo in spet imamo na testu en telefon. Preden začnemo, dejte temu videu en like, subscribite se na naš kanal in nič, dejmo kar začeti, ok? Danes imamo spet en Samsung na testu, spet en zložljiv Samsung, tokrat v mačkem drugačni obliki. Tole je Samsung Galaxy Z Flip 3, se pravi tretja generacija zložljivih Samsungov. Če se slučajno spomnete, če ste toliko stari kot jaz, flip telefonov, se pravi telefon, ko se je, you know, zložil, to je bilo ful cool, če si bil na koga jezni in si hotel prekinti in si pol skupaj smešnil in si dokazal, da si jezen. Tak telefon je dejansko moja mama imela še po moje 3 leta nazaj. Ideja je ful cool. Obožujem flip telefone. Tisti telefoni so ponavadi bili na tipke. In če se spomnete, pač telefoni so včasih imeli tipke. That's amazing. Tale telefon je pa v bistvu modern flip telefon. Dajmo si kar pogledati. Oh, there she is. Absolutely gorgeous. Dala sem folijo že dol, ki sem ga imela na testu, nekaj zada sem ga uporabljala, tako da ne morem narediti tistega satisfying ASMR, ko dam folijo dol, se upravičujem. Vsem pa lahko pogledamo, kaj dobimo še zraven škatli. Tule zgori, če to dobimo ven. Imamo itak tole za SIM kartico ven vzeti, noter imamo neke papirje. Tukaj pa imamo dejanski telefon, ki ga bom zdaj dala še mečken na stran, ker si bomo pogledali, kaj je še tukaj not. Torej, v škatli je zraven še, seveda, kabel, ki je USB-C, se pravi, tudi ta telefon ima USB-C vhode. Je pa res, da kakor je pač zdaj trend, tudi ta telefon nima zraven charging brika, se pravi, kak se temu po slovensko reče? Mi lahko eden spodaj komentarje napiše, kak se temu po slovensko reče? Vtičnica, ne, tisto, kar daš not vtičnico. Oh ga. Tega tudi tukaj ni, ampak mene to iskreno ne moti, zaradi tega, ker to imamo res, pa zdaj po moje, že vsi doma in pač ne rabimo še enega. Škatla na stran in se bomo dejansko osredotočili na sam telefon. Kake barve je tale telefon? Place your bets. Dol spodi napišite, kaj mislite, kake barve je tale telefon, prednje jaz pokažem, ker tale telefon je najlepše barve, kar sploh je možno. It's lavender! Ta je vijoličen in jaz, ko sem ga videla, jaz sem se v to barvo zaljubila, meni je ful všeč. Ima tudi roza zgad, drugač druge opcije so pa phantom črna, zelena, kremna, bela, roza in pa siva. Ampak jaz imam pa vijoličnega, se pravi najboljšo od vseh teh opcij. Ok, če imamo telefon, tak zgleda čist normalen telefon, whatever, živijo, haj, telefoniram s telefonom. Ampak, kakor sem rekla, tale telefon je flip telefon. Pazi zdaj to. In ga zapreš in ga daš v žep in that's it. Amazing. Telefon se zapre in to je full satisfying. In ja, preden bote napisali, so ta telefon dosti testirali, da se to ne uniči krtek, se pravi lahko pač to delaš res veliko. Iskreno, nisem ga imela dosti dolgo na testu, da bi pač videla, če se to slučajno kako obrabi ali kakrkoli. Ampak po moje se ne, mislim, da pač so naredili enkrat dosti fail, ko so pač ne dokončani izdelek dalje na trg, teda se mi zdi, da tega ne bi ponovili. In pač je ta telefon dejansko dodelan. Zdaj, kar se ekrana tiče, lahko vidimo, da je tukaj vmes tale prepogib, ki se pač zloži, ko telefon zapremo, ne? Ampak je tudi dosti kvalitetno narejen in v bistvu, kadar je vklopljen telefon, se tega niti toliko ne vidi. Če imamo tukaj novice, lahko vidite, da se ta v bistvu prepogib sploh ni moteč, čist normalen telefon je. Je res, da se čuti, kadar scrollaš, čutiš tist prepogib vmes, ampak ne toliko. Tole je tvoj Foldable Dynamic AMOLED Display, velikosti 6,7 inčev. Tudi ta ima 120 Hz na refresh rate in pa 1200 nitov svetlosti. Ampak tole ni edini ekran na tem telefonu. Ta telefon ima še en manjši ekranček na zunanji strani, se pravi, kadar imamo telefon zaprt, imamo še en ekran, ki pa se skriva tukile. Tale ekran res kaže najbolj osnovne stvari, ni fully functioning ekran. Je velikosti 1,9 inča in v bistvu ga na njem lahko imamo napisano uro ali pa če imamo kako muziko se predvaja, pa notifikation imamo tukaj. V bistvu je res sam tak ekranček, da ne rabiš telefona odpreti. O, celo imamo opcije za snemalnik zvoka. Ok, to je... I have some ideas. To bi lahko bil dejansko tek secret agent in bi imel tek telefon, bi imel zložen na mizi in pol greš na kavo z enim, sem daš, da snema. A, ne! A, dejansko ga moraš odpreti. Ok. Ga odpreš, I guess. In daš snemat in ga zapreš nazaj. Ja, in snema naprej, evo. Imamo tule, imamo logo, da snema.
Cute. Se pravi, tudi ta mali ekranček ima par funkcij, če je telefon spet. Kakor vedno, nas zanima itak tudi kamera. Tale telefon ima samo dve kamere. Ne tako ko Galaxy Z Fold, ki ima tri kamere, ima ta ima samo dve. Ampak sta tudi te dosti zmogljive. Obe dve sta 12 megapikslov, ena je wide, druga je pa ultra wide. Zdaj pa, dajmo kar sprobati tele kamere, shall we? Zdaj sem skočila v kamero in kaj imamo vse. Se pravi, zoom, ok, imamo spet, imamo 10-kraten zoom, ki bomo videli, kak se bo obnesel na temle fotoaparatu. Ok, ok. Zdaj, kakor vedno, moram tudi povdariti, da jaz nisem glih v najboljšem okolju za testirati kamero, zaradi tega, ker pač ponovno slikam noter v direktno luč. Zdaj, če bi bili nekje na dejanskem testu, da bi fotkali nekaj drugega, bi definitivno boljše izpadlo. Ampak, anyways, imamo še ultra wide opcijo, ki pa naredi majčken širši kot, tudi da lahko več stvari noter zajamemo in tudi ta se super obnese, pa ne gledati moje umazane kuhne zadi. Tudi kadar snimamo luč, se mi zdi, da je to kamera zelo dobro zaznala. Zanimiva pa mi je, kak ima dober zoom, v bistvu, ker je digitalen zoom, noter v mizo, ali lahko vidimo to. Jaz zdaj slikam dobesedno na 10 cm, če vam še enkrat v to kamero pokažem. Evo, dejansko lahko vidimo paint, zaradi tega, ker miza ni dejansko lesena. Oh my god, that's amazing. Ok, I am surprised. Kaj je to pokončno? Ok, to je verjetno, like, portret način. Imamo pa seveda še tudi selfie kamero. Jep, portret. Ok, ja, doda zadi za blura majčken. In mislim, da se je kar dobro obnesel tale blur. Zdaj zadi jaz nija nekega ful zakompliciranega vzadja, tako da pač, I guess, ni zdaj tok nek issue. Ok, ok. Meni se zdi, da kar dobro zdi tale fake bokeh, ki ga je naredil. Mislim pa, da lahko celo v post-production spreminjam tale blur. Jep, kar se mi zdi tudi kar precej useful, če delaš kakje fotke za Instagram, pa hočeš mečkan dodati več ali pa manj blura zadi. Se pravi, lahko ga tudi načeloma čisti sklopim, če hočem. Nice, I like that. Imamo še seveda video opcijo. Daj pa testirati še mečkan mikrofon. Pravi, če snemam, zdaj slišite audio iz telefona, tako se tole sliši in zdaj slišite audio iz kamere. Dajte dol spodaj napisati, kak se sliši. Tukaj imamo še par različnih funkcij kamere. Ok, ok, se pravi, te stvari se pa zalepijo na mojo glavo in jih lahko. To so tako Instagram filtri in real life, kar se mi ful cool zdi. Ok, zdaj se ne bom jaz s tem zafrkavala. Tukaj imamo še različne opcije za kamero. Ok, tukaj imamo pol tudi te stvari, ki jih lahko pač za snemanje kakih malo bolj orang videov uporabljamo, ampak pač jaz snemam samo YouTube videe, tako da tega ne rabim, ker pač smo amaterist. Opcije odklepanja imaš v bistvu zaznavanje obraza, ko pogledam v telefon. Jep, se odklene, very simple. Imamo tudi fingerprint scanner, ki je tule na temle gumbu, tako pa na vseh Samsungih. Baterija na temle telefonu je 3300 mAh, se pravi čist dost na en tak konkreten telefon. Podpira pa fast charging, fast wireless charging in fast wireless reverse charging. Če ne vemo, kaj je to, to je, da ti vzameš en drug telefon, ga prisloniš gor in pol se drug telefon nafila iz tvojega telefona. Se pravi, si lahko v bistvu pač power share. Lahko sharaš baterijo z enim svojim friendom. Ima tudi wireless charging. Very nice. Meni je to ful všeč. Drugače pa tudi vodoodporen telefon. Zdaj pa si dajmo telefon pogledati še mečken odblizu, se pravi design wise. Meni je všeč ta telefon zaradi tega, ker je tudi pač tak ful slik in se mi zdi, da je kar precej tanek. Zdaj, če ga primerjam z iPhone-om 13 Pro Max. Ok, po teži sta kar približno enako, ne bi rekla, da je kjer teži. Kar je amazing, glede na to, da mora imeti ta ful enih mehanizmov noter, da pač da ta flip funkcija deluje konkretno. Pa tudi kaj dost širši ni zaradi tega, ker je zložljiv raznitek, ko je pač zložen pol je dvakrat širši, to je logično. Tale del se mi zdi ful kvaliteten, meni je res mi je všeč, ker pač nič na tem telefonu dejansko nima feelinga, da se bo takoj razpadlo. Res take sploh stvari na telefonih, ki se premikajo in bojo pač se premikale vsak dan, po večkrat na dan. Zaradi tega, ker ljudje pogledamo tudi po tisočkrat na dan na telefon, a ne, morajo res vse te zadeve konkretno delati, da se nam ne razpadajo v rokah. Mi je pa tudi na tem telefonu ful všeč, kak je narejena kamera, zaradi tega, ker nima sploh neke ful izbokline, kakor lahko vidimo. Kamera je res zlita noter s temne ekranom in se v bistvu skor da ne vidi in meni je to res ful všeč, to res ful aprišje tam. Tule je tale lep črn ekran in pa čudovita vijolična barva, ki se v bistvu razlije tudi tam tele robove. In še na drugi strani in spodi in zgori imamo
popov zvočnik, imamo pa sam en, zgori se mi zdi, da ga ni, zgori ga ni, pa je v bistvu samo spodaj, tako da, dajmo stestirati zvok. Definitivno zaradi tega, ker ima samo en zvočnik, se majčken pozna v primerjavi z Foldom, ki smo ga nazadnje testirali. Ampak ni toliko moteče, v bistvu, če sploh ne bi primerjala, verjetno sploh ne bi opazila. Ampak mislim, da je tole za tale telefon vse. Upam, da sem vse povedala, kar rabite vedeti o tem telefonu. Dol spodaj mi napišite, kak se vam tale telefon zdi od 1 do 10. Ne pa itak pozabiti lajkati tega videa, subscribe se na Džunglin kanal in mene followati na Instagramu. Najlepša hvala. Telefon lahko najdete na A1. To pa je tako za tale video, to upam, da vam je bil všeč. Lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se naslednjič. Čau!